Ljudje me veliko krat sprašujejo, kaj berem. Berem knjige. Kako jih izbiram? No, včasih jih izbiram po imenih. Ampak včasih, veliko krat pa tudi samo sežem na svoj kup, ki je že kar velik, in berem. Nikoli ne odložim knjige po 20 straneh, tudi če mi niso všeč, ker se točno takrat, kadar mi ni kaj všeč, zna kaj zgoditi v tej knjigi. Rada berem, rada berem, zadnje čase se me je najbolj dotaknila Diana Matković. Rada berem knjige od Irene Štavdohar, Maje Gal Štromar, Bagole, Brunotove knjige, vse Brunotove knjige. Prebrala sem tudi vse knjige Veronike Podgoršek, doktorja Milivojeviča. Tako da bom se pa potrudila, pa bom naredila enkrat en spisek. Tako. Sam ne mi reči, kaj mi je, katera knjiga mi je najljubša, ker ne morem tega povedati, jaz imam vse knjige rada.